v bistvu spomin nas veže s preteklostjo. Ne? Preteklost nam da identiteto. Ne? In v bistvu sem htela v knjigi pokazati, kaj se zgodi, če ta identiteta v nekem trenutku zgine. In vse, kar je do te identitete privedlo, ne? Cela življenjska zgodba, kaj je potem, kako bi se lahko človek počutil, ki se v tem znajde in v bistvu kakšne možnosti ima, da se izvleče iz tega.